Beremo knjige, ki nosijo znak kakovosti Zlata hruška. Vabim vas k poslušanju klepeta s Tamaro, ki je z mano brala knjigo Obmiruj, nato odidi. 1914. Prva svetovna vojna. Anglija, 5-letni deček Alfie in Tamara, ki je prebrala knjigo Obmiruj, nato odidi avtorja Johna Boyna. Tamara, kako bi opisala Alfija? Bil je bister fantek. Res je bil pameten, hitro ugotovil, da je nekaj narobe. Ta vojna, ki se je v bistvu zgodila, prva svetovna vojna, ga je prisilila, da prehitro odraste, da prehitro dojame odgovornost in krutost tega sveta. Knjiga se začne na praznovanju 5. rojstnega dne Alfija. Kaj se ti zdi, da lahko iz tistega rojstnega dne sklepaš o družini? Ja, v bistvu so odnosi med njimi res trdni in spoštljivi za recimo tisti čas. Recimo ženske so se lahko hecale in ni bil velik problem glede tega. Oče je bil recimo tudi spoštljiv do recimo svoje mame, do svoje žene. Sosedje, ko so prišli, so bili tudi vsi prijazni in ljubeči. Ni bilo nekega tistega zahrbtnega govorjenja ali kaj podobnega. Če te knjige ne bi brala za televizijo, bi jo brala od začetka do konca? Na začetku se mi je zdela malo dolgočasna, ampak kasneje, ko se v bistvu ta akcija začenja, ko res Alfie začenja opažati te stvari, te nekako posrka knjiga vase. Ja, jaz sem imel podoben občutek. Na začetku sem bral malo težje, potem pa te knjiga posrka, zato vam polagava na srce, preberite jo. Še pred tem pa odgovorite na naše vprašanje. Obmiruj, nato odidi je knjiga, ki jo težko spustiš iz rok. Iz pogovora lahko razberemo, da a. so liki dobro opisani in se vedejo starosti neprimerno, b. se zgodba dogaja po koncu Prve svetovne vojne, c. so odnosi slabši, kot je Tamara pričakovala, ali d. ima glavni junak na začetku zgodbe le 4 leta. Čas se izteka, kaj pravite? Še nekaj sekund je do konca. Obe ekipi menita, da je pravilni odgovor A. Da so liki dobro opisani in da se vedejo starosti neprimerno. Po Tamarinih besedah je Alfie prehitro odrasel in dojel odgovornost do sveta, zato je pravilen odgovor A.